Lep pozdrav, z vami prvič LAPman, kjer bomo sestavili računalnik za tiste, ki ga ne znajo. No, zdaj vam bom pokazal dele, katere bomo uporabili za sestavljanje. Tukaj imamo hiše iz Gigabajta, Zelman, hladilnik za procesor, Silverpower, napajalnik in Sharpine grafična kartica in ASRock matična plošča, v katero bomo vse vstavili. In zdaj bomo prvič nekaj vgradili v hiše. Prvo gre napajalnik, ga bomo odprli. Napajalnik izgleda tako. Spravi tako. Fuknemo, tu ne rabimo več. Spravi kable dati noter v hiše, da bi se ne motil. Zdaj bomo prvič nekaj prišraufali. Spravi, zadaj so vse luknjice, nič težkega. Tu je matična, katero bomo uporabili. Na njo bo šel procesor AMD. Spravi, zdaj bomo dali ven. To je matična, izgleda takole. Ima 3 slote za grafično in enega za zvočno kartico. Spravi, zdaj bomo vzeli procesor. Vstavite ga lahko na en način. To je, da se ujema puščica. Spravi tale robček, ki je klele. Spravi, na matični je tudi označeno. Spravi, vstavite točno, ki je robček. Tako. In zaplete. Tukaj bomo uporabili RAM 8 GB. Vstavite ga klele, kot vidite imate 4 reze, se pravi, jaz imam lahko noter 4 rame, se pravi, uporabil sem enega 8 GB in sem se odločil, da ga bom postavil kle. Se pravi, date ga noter čisto lahko, sem pritisnete na eno stran in na drugo in ram je noter. Zdaj bomo dali oziroma vgradili hladilnik za procesor. Spravi, gre klele, da pokrije procesor. Evo, to je moj hladilnik, ker ga bomo uporabili. Izgleda tako. Spravi, prvo, kar boste rabili, je podložka zadaj. Dobili jo boste zraven, izgleda tako. Spravi, ona se položi na hrbtno stran matične plošče. Tako. In zdaj imate tako luknjice, na kaj boste prišraufali. Spravi, tako bomo nekaj spod položili. Tako, zdaj, kar boste rabili, da date to gor, je prvo morate nanesti pasto, katera bo bolj hladila procesor. Se pravi, nanesete le eno malo pikico, tako v sredino je najbolj priporočljivo. Se pravi, eno manjšo pikico. Tako. Tako. In zdaj bomo položili hladilnik, kateri bo hladil. Lahko date prvi tu dol, da vas ne moti. In seveda zdaj položite čim bolj na sredino. Tako. No, zdaj bomo to vse skupaj lepo prišraufali.
In to je to. Hladilnik je gor, izgleda tako. Zdaj bomo vgradili matično ploščo v ohišje, se pravi cel del. Prvo seveda vstavite tule, tlele, ne. Tako. No, zdaj bomo vgradili matično ploščo v ohišje. Tako. Matično položimo tako. Se pravi, pa se vse uskladijo. Seveda prvo je treba dati distančnike spodaj, to sem pozabil povedati. Tako. In vse lepo odštaufamo. Jaz verjamem, da ne bo težko, ne. Tako. In evo ga, zdaj smo vgradili matično. Zdaj lahko že spnemo te glavne kable. Se pravi, te glavni kabli so, zdaj lahko vse ven date, da vidite, kje imate. Se pravi, prvi glavni kabel je tale. Lahko ga najbolj skrijete, najbolj, da ga speljete točno tukaj. Prvi. Tako. Tlele. In tlele noter. Tako. Eden kabel je že. Zdaj drugi kabel, da ga najdemo, bo tale. Ko speljete tle. Tako. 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 Zdaj spnete vse kable, ki morate spet. Zdaj bomo vgradili trdi disk. Se pravi, jaz ga bom dal tukaj zgori. Tako. Se pravi, zdaj to tudi spnemo. Uporabimo tale kabel. Se pravi, da tudi probamo čim bolj skrit. Tako. Zdaj uporabimo. Tako. Evo, zdaj smo pripeli trdi disk in CD-ROM. Zdaj bomo priključili grafično kartico. Se pravi, zraven dobimo HDMI kabel, PCI priključek in papir, seveda. Tako, samo tako izpravljeno grafično. Tako, tukaj imamo tudi nekaj navodila. Zdaj smo prišli do same grafične. Tako, odbito je zapakirano. Tako, grafična izgleda tako. Ok, zdaj bomo vgradili. Se pravi, tukaj imamo zdaj več slotov. Se pravi, vgradimo tole na vrhu. Se pravi, tako. Zdaj slišali boste tako. Tako. Zdaj jo še pritrdimo.
In evo ga, računalnik je končan, vse smo sestavili, kable smo skrili, kakor se je dalo. Se pravi, zdaj bomo preključili in probali, kako dela. Se pravi, to. In evo ga, računalnik smo sestavili, dela, se pravi, vse je naloženo. V končnem tem izgleda takole. Tak je spredi, v strani in noter.